Oske doline Ribnice in Loškega potoka sta dom ljudi s pojočo govorico in mehko ribniško dušo. Ribničani so spretni izdelovalci suhorobarskih izdelkov. Znanjem in iznajdljivostjo so že naši dedi osvojili Evropo. Danes gradimo na tradiciji. Rastemo iz svojih korenin. Kamorkoli grem, s krošnjo na rami, še svojo govorico sporočam, da imam rad svoj kraj in svoje ljudi. Vselej zvest svoji dolini. Kot gospodarstvenik in kot politik si prizadeva za njeno lepšo prihodnost. Povezujem ljudi in njihove potencijale z nalogami, ki dajo konkretne rezultate. Ko se načrt ali ideja uresniči in prelije v življenje in začutiš, da si za ljudi storil nekaj dobrega in konkretnega, veš, da si na pravi poti. V njegovem mandatu se je uredilo marsikatero vprašanje, ki ga prej ni bilo mogoče urediti vrsto let. Pospešeno se ureja cestna infrastruktura. Še posebej pa je ponosen, da se je po dolgih letih uredila obnova Loga pod Mangartom. Magister Štefan Tisel, doktor medicine, izhaja iz kmečke družine s 7 otroki iz planine pri Sevnici. Sedaj opravlja delo zdravnika, specialista, urologa, vodje tima na urološkem oddelku bolnišnice Celje. Pri svojem delu na vseh področjih rad sodeluje z ljudmi, jim zaupa in delegira naloge. Uspehi timskega dela se zato kažejo na vsakem koraku. Slovenija in državljani Slovenije, o tem pa sanjaj, smo stopili na pravo pot. Na pot, katere središčne vrednote so svoboda, pravičnost, solidarnost in domoljubnost. Trije sanjamo veliki debeli sočni muhi. Kot poslanec si bom prizadeval za pospeševanje gospodarske rasti v Šaleški dolini in za ohranjanje trajnih vrednot, kot so svoboda, pravičnost, poštenje in solidarnost. Why, it's magnificent. Would your majesty care to examine it a bit closer? By all means, bring it here. Your majesty, don't touch that! Power ball! V moji prioriteti bo vedno nacionalni interes, usklajenost človekovih pravic z državljanskimi in omogočanje trajnostnega razvoja za vse občane na vseh področjih. Slovenija je na pravi poti. We will return to Tom and Jerry after these messages. Ta del Slovenije si zasluži večjo pozornost države, saj so dolenci pridni, ustvarjalni in delavni ljudje. Za poslance v državnem zboru kandidiram zato, ker je brez pravega zastopstva v najpomembnejših državnih organih težko doseči ustrezne rešitve in dodatno podpore iz proračuna priključnih projektov. What's next, Skeletor? Oh, how you vex me! Svojo občino odlično vodi. Zna prisluhniti ljudem in poiskati ustrezne rešitve. Gremo zaupati, da bo učinkovito zastopal interese občin Trebnje, Mokronoga, Šentruperta in Trebelnega. Rudolf Petan je poslanec državnega zbora, ki ne pozabi, odkot prihaja in je rad na terenu med svojimi iz slovenskih konic vitanja in zreč. V preteklem obdobju je bilo na območju slovenskih konic vitanja in zreč veliko narejenega. Opravljeno delo je plod dobrega sodelovanja za županjo vseh treh občin in predsedniki krajevne skupnosti. Kje so šibke točke? Z dobrim sodelovanjem na terenu želi nadaljevati tudi v prihodnje. Načrti so jasni in realni. Izgradnja in obnova osnovne šole Loče, širitev in obnova osnovne šole Zreče. Ljudje, ki živijo na področju tisočletnega mesta, galerije v naravi, so svojim marljivim in vestnim delom dokazali, da smo Škofjeločani na pravi poti. Storili bomo vse, da na tej poti tudi ustrajamo. Žive Lubanje silo! Je Ivan Bož!
Risano edicijo manipulacije historičnega spomina Radija Študent so s svojim glasom omogočili Marjan Bezjak, Zvonko Černač, Branko Grims, Daniel Krivec, Branko Marinič, Miro Petek, Jože Tanko, Andrej Vizjak, France Cukjati, Vinko Gorenak, Robert Hrovat, Alenka Jeraj, Zvonko Lah, Darko Menih, Istok Podkrižnik, Štefan Tisel, Milenko Ziharal, Milan Čadež, Ivan Gril, Eva Irgal, Jožef Jerovšek, Rado Likar, Rudolf Petan, Marjan Pojbič, Peter Verlič, Aleksandr Zorn in Janez Janša kot Skeletor.